Danes bomo pripravili tradicionalno slovensko jed na žlico in sicer kašnato repo oziroma burkašo, ker se kar nekaj časa kuha, najbolje, da kar pričnemo s pripravo. Kislo repo sem temeljito sprala z vročo vodo in jo dobro ožila. Probala sem jo, meni je ravno prav kisla. Tukaj imam dobrih 500 gramov, tam nekaj 500 do 700 gramov, pa bom kar stresla v posodo. Zdaj bom pa zalila z vodo, tako da jo fino pokrijem. Nič jo ne bom dosolila in bom potem, ko bo kuhana, po potrebi. Zdaj pa jo pristavim na štedilnik in jo kuham slabo uro. Medtem, ko se kaša in repa kuhata, pa bom popražila ocvirke v masti. Približno 3 žlice jih imam in pa na srednji temperaturi bom pražila toliko časa, da bodo lepo zlato rjavi. Za burkašo pripravim še za belo. Tukaj imam približno 1 do 2 decilitra vode. Zdaj bom pa dodala 1 do 2 žlici moke. Tako. Pa fino premešam z vilico. Bela je pripravljena, zdaj jo pa kar vmešam v burkaši. Burkaša je kuhana, zdaj bom pa najprej poskusila. Potrebuje še lepo količino soli, kar dodala na čajno žličko. Pa, pri nas imamo radi poper, lahko date črnega ali belega, oba dva bosta v redu. Premešam in ponovno poskusim. Odlično je. Zdaj bom pa kar naložila. Dovolj jih bo. Končno. Pa da vidimo, kakšno smo skuhali. Nije čez dobro tradicionalno slovensko na žlico. Se vidimo naslednjič.